Ja točno na posteni pomešal, nisem enega ljubčka dati pa še noter v glaš. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Yo, pozdravljeni v novem vlogi. Pozdravljeni. Danes pa pelamo našega malega v varstvo. Drugi babici pa dediju v varstvo, ker ati pa mami greta v trgovino, morata kupiti ploščice. Ploščice, kopalnico. Nida ni v glavnem, ja. Vse moramo kupiti, ker stanovanje je že počasi skor na naredo. Stropi so, podi še dino niso. Po trgovinah kupiti vse tisto, kaj moramo. Pa pa še mi dva gremo malo razvajati, pa malo kino gledati Jokera. Evo, sem naredil en Joker impression. Le. Ja, kako je mi. Tak je, točno tak je. No, dobro. Zdaj smo že skor tu. Lijamčko odložimo in gremo. Mija dalje. Ja, zgodbo vam moramo povedati, kak smo se Mija spoznala. Zelo zanimiva zgodba. Mijamčka smo pusla pri babici. Ja pa mi dva grema. Tak, zdaj pa je story time. Jaz sem Sanjo spoznal, prej ko sem se razšel z bivšo. Ne, ker si se že razšel z bivšo. En teden si bil narazen z bivšo, če se naspodič, ko si mi razlagal. Mija smo se spoznala en teden, ko sem šel narazen z bivšo. Sem jokal po saloni, pa vsaki punci razlagal, kak mi je hudo in ena se me je usmilila. To je bilo to. Pa pa dva meseca je ova meni hodila na nohte, ker jaz nohte delam. Pol pa smo se nekot zamenila, pa sem je rekel, če bi šla ven. In ona je bila kuj za akcijo, tega seveda nisem pričakoval. In pol smo šla ven. Kam smo šla ven? Pelal sem jo v Fuegota. V Maribor. Ker to je kao latino, ne? Nisem vejal, kakve muziko ona posluša, pa sem bil tak, latino is a good way to capture the girl. Tako Pokemona. Tam smo se malo zamenila. Žvajznala vsak enih šest šarkvot. Jaz sem malo manj, ona je malo več. In kaj se je naredilo? Prašal sem jo, ali mi upaš dati ljubčka? Ona se je stegnala prek mize. Ne! Pa je sfalila, da vam povem. Sfalila je moje usnice, pržgala direkt gor na moj glaš in je imela plavo oko. Ne, ni bilo res. Ali si mi dala ljubčka? Ja, jaz sem mu ljubčka dala, tako hudo sem bila v momentu, da sem z glavo zažgala nazaj po steni. Ja, točno po steni pomešal, nisem enega ljubčka dati pa še noter v glaš. Tak je bilo. Plava je bila cela. Pol tam neka, sem rekel jaz, če bomo šla plesat, ampak ona je bila ta hudo pijana. Se tega sploh ne spomnim. Da je molnala zravno, da je bila tak... Tega neš dano, da ki sem ne spomnim. Ne, to da sem se oglašala ko v porni, če sploh ne spustim. Če to je bilo tak? To je embarrassing. Pol pa, da sem jaz hotel iti plesat, ne, da bi dobra muzika prišla gor, gremo, jaz rečem, daj, gremo ga dansat, no, in kaj ona pride okoli in okoli mene, ne, daj mi še ljubčka, daj mi še ljubčka. Ne, kaj res je bilo to? Ja, se je vesla gor po meni ta hudo, da je v nezavest začela padat, ker se je tak napila. Ne. Da sem jaz pol jo vleko ven iz Fuegota, po celi ulici. Avto smo imela prekinan, če poznate kaj Maribor, Fuego, vete ki je, tisti, kjer je po Mariborčenu, kjer ste. Avto smo imel pri Serši prekinan, če poznate, ne vem. V glavnem, ni tak davč, hoje. Jaz sem jo vlekel do avta 2 ure. Niso je noge delale, glava ji ni delala, nič ji ni delala, ampak sem jo vlekel, sem jo dobesedno. Ko sem šel prek ceste, ko so se avti vstavili, sem jo vlekel prek ceste, ko oni sem zgledal, ko morilec, ko vleče truplo. Tako da punce, to je pravi kavalir, ko se napijete, da je z vami, da vas varuje karkoli, da vas ne pusti tam kup dreka, tako da. Mene je bilo tak sram, takrat
čez 4 ulice, tiste mrtve, ko je vse bilo črno, kot v Ben Nagri tam, tiste ulice sem nešel, kot da sem zgledal ko morilec. Da se me ljudi izogibali, pa so me spraševali, starejši ljudi... Ja, če rešilce pokličejo, če vse vredi z njo, da na zgleda, da diha ali pa kaj takega. Pa sem rekel, brez kriza, malo se, bila djema, te pa jo moram spraviti do avta. Pol smo se tam v sredi ulice nekaj vsedla, ona meni, jaz te imam tak rada, hvala, da si z menoj. No, v glavnem, se vete, kak so pijani ljudi. Ja, no, in tak smo se spoznala. Pol sem jo prepelo domu, kaj se je zgodilo naslednji dan, plava je bila cela v facu, kaže, mama, kako sliko tisto hranimo? Ja, ne vem. Zgleda, kot da sem jo pretepil. Njeni starši so dejansko mislili, da sem jo pretepil. Ja, so me spraševali, če me je pretepil. Pa nisem, ker je ova tak bila pijana, da je vžgala v mizo, v glaže, v steno, vse posod, samo moja usnica ni trofla. Ne veš, ne. Ja, to vam še moram povejati. Kaj se je pol zgodilo, ne? Ker sma se mečkala na zadnjih zicah, je iz njenih žepov prelezlo 40 evrov. Padla je tudi nekaj tam v mes zadi med zice. Ona je naslednji dan zgruntala, da je fali 40 evrov, da nič ni zapravila, da sem se jaz plačal, ne, vse tiste runde. In fali 40 evrov. Če naj jaz pregledam cel avto, če se je kje zgubila, pa sem rekel, ne, nisi. Sem jih pa nadal na zadnjem zici. Ja, sem jih na nek način spizdo 40 evrov. Sma pa hodila pol ven, tak se zazihraš. Hodiš pol ven, pa plačuješ z denarjem od punce. Ona pa misli, da si taki kavalir. Da, sem zvedla, da je to naredil, ko smo bila že eno leto skupaj. Ko je bila noseča. Ne, fantje tega početi, ne. Ker punce so boge. Ja, točno. No, gledamo, to je bila ena taka kratka zgodba, pestra, kak smo se mi jaz spoznala. Zdaj pa te gremo dalje kupiti novo kupalnico, če že nekaj gremo, ne. Ja, smo v trgovini, gremo zdaj. Točno tule sem gledat, to kam idva dejansko rabima. Kopalniški blok pa tuš kabino oziroma ne, kak, oziroma tisa steklo oziroma kak bomo mi imela, ne bomo imela tuš kabina, ampak bomo imela steklo dejansko. Tole, steklo je dejansko čist do poda, pa bo tam notka na leta. Koliko to prije? Sam steklo 550 evrov. Dejom. Že mora biti, te mora biti. Evo zdaj še pa kopalniški blok. Tole, ja, črno. Ker mi je dejansko na eno slavo, bo črno-belo. In moramo imeti črno-belo. Ja, koliko prije? 700 evrov. Kaj pa zdaj moramo narediti? Najdi prodajalci, da nam prodajo. Jaz bi to tudi dve obe kupo. Bej, ja, če nijaš placa. Ena lahko kupima, če bo pa plac, bomo pa še drugo dokupila. Ker dejansko mi je tam tisti vogal nijama toliko placa. In bomo lahko samo eno umaro kupila, kar je 400 evrov ena umara, pa še 700 evrov to, pa te ubije. Špego pa tako noma tudi ga kubla, ker ima te spet nekaj špego za 400 euro kubla, ko ima same lučke notri. Pa električni je, kaj? Pa je električni, what the fuck? Ja, lučke ima okolim gori, ja, električni je pa še števec je spodaj. Ja, kaj? Tu lahko imaš ti, ne? Ja. Tu lahko imam jaz. Ja. Tu pa lahko imamo za lijevo. Tam pa lijevo. Tu te je pa še kaj pač. No, če bo pa placa, pa sem rekla, da bomo še do kupla. Te je boljši dodatno. Najbolj važno je zdajle to pa ena v marca zravno. To pa marca. Koliko je? Skoraj 2 jurja. To bo banka plačala, ker imama stanovanski kredit, ki ga je treba pokoristiti. Zelo pametno in modro, a ne? Gremo še iskat ploščice. Tiste tvoje, črne, ko si se zalubila, ko si zadnji skuz zaspala zravno v trgovini, da si objemala. Seveda, da še vse. Pa to? Prišla smo do ljubljenih, sanjenih ploščic. Ne, dejansko, kaj, misliš, da bi to dobro? Ja, točil me. Sem pa kaj male. Da je lepo zgledno. I want this. I want this in my bathroom. Isto sem rekla takrat, isto rečem zdaj. To so moja ploščica. Ja, jih pa rabima, koliko? 13 kvadratnih metrov, 13 krat 72. Začune, koliko je tam. Vse ni tako dosti. Pa samo po tlehi, kišu še pol stejne, ko je... Ja, samo... Krat 30 kvadratov. Stejne ne bomo tako dravi kupila. Kaj ne bomo imela nekaj takega, na tak način stejna? Viš kao, kao marmor, marmor bela, ker bele stene bomo imela in belo kao marmor varianta bi pač. Dobila smo predračun, Julija je, ko se kjeri javi, da nama plača ploščice, je zelo dobrodošel ali dobrodošla. Zdaj pa še rabimo samo mija stenske ploščice, ampak stenskih zela ne moramo nabaviti, ker ne vema še kvadrature, še nismo zmerli. Čakaj, tu so rekli, da imajo nove ploščice. Moj marmor,
Tako da ja, neka od tega bomo nabavila. Zlati je. Zlati marmor. Čile, koliko je lep, pa še taki rob na spodaj. Ja, ne, roba noma imela. Spet me je nastala za neke ploščice, ko so zlate. No, v glavnem, a ja. Poška ljubija smo vkusne. Tako da prosim. Te bomo pa kupila še tote ploščice, pa smo pa obgnar. Bola, gremo prositi za novi kredit. Evo, tak se hitro zaprave 3 jurje. Ja, ja, 2 jurja, kopalnički blok, pa tisto steklo predamano, pa še spoh ni kopalnica, fertik. Pa ploščice po tleh, pa si 3 jurje sprašal v 5 minutah, v 2 trgovinah. Kiše je pol ploščice po stenah, kiše je pol ročaj za tuširaje, ko bi prije 400 evrov. Kiše je pol pipe, ko ti češ neke drage med. Slape, ja. Največji zalogaj za vse, ko ste verjetno opremljali ali pa ko še bote opremljali, tako vete, da je kopalnica. Fukeno drago. Kopalnica in kuhinja. To je najbolj drago, kaj je možno. V glavnem, zdaj pa se midva grema malo oddahnet. Grema se midva malo oddahnet, ker smo preveč zapravila. Grema še dodatno zapraviti v kino pa na pijačo. In ja, popa domu našemu malemu Lijančku, ko je že tako pogrešam, ko že celi dan smo oba dva delala ko zmešana. Prišla domu pa smo ga pocartala pa palala drugi omi. Še tam pocartajo, mi smo šla malo okolj, prijema domu. Pa bomo šli skup spati, pa smo cartali. Bogi, Lijam. Vozima se na magical staircase to heaven. Joker. Joker mi je tako na kožu pisan, ker jaz ni isti psihopat. Rekla, jaz ni isti psihopat, jaz če pa večji. Evo, tu so karte od Kiki Family, ko gre na VIP sedeže. Ki so VIP? Piše ki VIP? VIP Kiki Family, brez enega Kiki membera. Draga Ija, Iga jeba puna piva. Samo ni sončnega dneva, there's no sončen dan. Mija se ga bomo zelena pila, deci piva, tako da ne vem, koliko si lahko pijano deci piva. Po pa gremo te notri v kino dvorano, zelo moramo še kupice kupiti mende. Evo, nabavila smo si pomfri, pa kečap. Samo kečapa ni, pa pomfrija tudi ne. Zdaj se pa prepravljamo, da gremo gledati najbolj norega, prizadetega človeka na svetu. To je Joker. Love Joker so much. A moja draga pove? Film je bil legendarn. Toti igralec si zasluži Oskarja, ker bolj, ne vem, nisem še videl igralca, ko bi znal boljši čustva odigrati kot toti. Joker. Znal boljši mentalno prizadetega človeka zašpilat, no. Ja, dejansko pač je ful dobro zašpilo. To je future of Joker, pa na konči še scena iz Batmana, tisto, ko se začne vse skup. Fucking legendary. Tak da, film je vredno gleda, jaz bi mu dal 10 od 10 zvezdic, to je to. Mi pa gremo na enemu malemu fanteku domov, tak da hvala za ogled in vidimo se na naslednjem videu. Ćao! Pa! Evo, družinica je United, mami se bo zadavila, odkašla in en smeh še za od Jokera še. Ok, dobro, čao. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over, the love that you give.